Bravo, Mașa, bravo! Explozia 16. Care frunză? Ja, ampak po davčnih reformah, ki smo jih uvedli, v bistvu nismo videli, da je to dejansko ta špekulacija, ki smo jo predvideli. Kaj ne? Ti se ne, dobro. Ja, zdaj ga bom udaril, ne? Ampak nima to veze, ker zdaj smo to naredili. A te boli že ob svojstvu? Zubiraj, no.